Mata je zmagala že včeraj, s tem je seveda opravila vse. Danes pa v odličnem položaju po prvem nastopu. Pol sekunde pred vsemi. Mateja je sedaj na progi. Tako je na začetku, tako kot zna ona. Odločno. Zgornji ravninski del, ki ga je treba odpeljati natančno, brez napak. Tu se nekaj desetin sekunde sicer lahko izgubi. Sedaj je prihaja Mateja do merjena vmesnega rezultata po tej drobni prilomnici. Tu je sedaj vmesni rezultat Mateje Svet. Zaenkrat drži prednost iz prvega nastopa. Drži prednost. Če bo spodaj še nekaj dodala, tako kot je v prvem nastopu, potem lahko zmaga tudi danes na tekmi Zlate lisice. Še približno 10 sekund ima Mateja sedaj do cilja. Kaj bodo pokazale ure, ki so seveda neizprosen sodnik in edini sodnik, ki določa zmagovalce. Mateja gre proti cilju in to je zmaga! Nova zmaga Mateje Svet. Drugi zapored. V dveh dneh dve zmagi na tekmah svetovnega pokala. Dve zmagi na jubilejni 25. pohorski Zlati lisici in seveda navdušenje med 10.000 glavo množico. Mateja Svet je dosegla prvo jugoslovansko žensko slalomsko zmago na tekmah svetovnega pokala sploh.